Mislim, da je to kar nekje v pričakovanjih. Predvsem sem zadovoljen, sem res spet lahko rečem odpelo. Kljub temu, da sem bil na 5000 že nekajkrat v medalji, ampak to je bila zagotovo taktično moja najboljša tekma. Ampak vse hitrosti so take, da ciljnem šprintu mi ni uspel še pred te tekmovalcev dveh pred mano, da bi v igri za medaljo. Uspel sem toliko pospešil, da me ni tekmovalec za mano pospešil. Ampak spet to je en dokaz, da je bila cela sezona dobra, da če tukaj naprej gradim, da bom res uživel čez zimo in naslednjo sezono. Mislim, štart sem sicer malo drugač taktično računal, to je bilo verjetno tudi videti na posnetkih, koliko je bilo neke nervoze. Vse, mislim, da so bili vsi te prehitri štarti, so se dogajali nekje okoli mene, tam je bila tudi nekak center teh tekmovalcev za medaljo. Potem sem pa takoj po štartu sem videl, da nima smisla ga napregnet. Sem šel lepo umiril po desni, tam sem srečil končnega, ki je bil na drugem mestu in zmagovalca, tako da smo lepo skupaj šli. Neki neprijetnosti sem jo edin z danskim tekmovalcem, ki me je malo zaprl, ampak vse se je, danes sem res odpel, tako kot si lahko, lahko sam trkam, zdaj nam rekel na lese, ne, ker.